Dobro večer, kako ste kaj? Jaz upam, da dobro, da ni šlo kakšna kost ali pa kaj podobnega. Ne, danes je bilo res ledeno po Sloveniji, včeraj je že bilo in verjetno še bo. Tako da, če nimate kaj za početi na cesti, lepo doma, gledati popcorn in super varianta. Pa še danes bo zelo zanimivo. Nika Zorjan prihaja in Nipke bo z nami. Tako da bo prav pestro, bo prav fino, nove spote bomo zavrteli, malo povedali, kaj se z njimi dogaja v temle letu 2017. In ja, še kaj drugega bomo videli, kak drug spot, pa prav tako. Tako da brez skrbi, za vsakega se bo kaj našel. Bohem, skupina mene na ljubših slovenskih rock zaset, moram reči, je izdala nov single, nov video spot, balada o njej. Ja, a si ga čemo pogledati? Mal je tako, otroc naj zamežijo na določenih mestih. Tako pa fajn za pogledati. Bohem. Sebi sem kradel in tebi dajal, čustva izlival, nikoli lagal. Za tebe sem stavil vse, kar imam, plan je plan, le njega imam. Zdaj tole pisem, le tebi igram, dvome obujam, se sploh ne poznam. Sebe razdajam in se ne predam, plan je plan, le njega imam. Čas je na moji strani, čas v čas. Bohem so bili tole. Lušno, ne? Fajn video spot. Fajn je tudi moja naslednja gosta. Gostja Nika Zorjan. Živjo. Čau. Živjo. Kako skej? Odlično. Vedno, ko prijem se. No, to je pa lepo slišati. Ja. Ja. Da se nekako paše zram scene, se mi zdi, glede barve las. A ti, kak si povej? Dobro, hvala, gre. Super, gre. Tale zima mi sicer malo. Tako moja redko vpraša, ne, Etro, kako si pa ti? Ja, sem res. Vse bolj mene zanima, kako so drugi. Ne, noben niti ne poštudira, ne, koliko je pa ta voditelj, kaj pa če ima kakve težave. No, povej nam, zaupaj. A ne, kulje, vse v redu. Da potrkam.
Razen tega snega, pa tega, ta no, zima. Okay, dežno se snega že. Jaz sem skoraj padla, ko sem šla sem z prekrišča. Ja, neka poledico imamo. Ne? Ampak glej, vse bo minilo. Ja, vse smo profesionalci, ne? Tudi če je treba z drsakami pridrsa do televizije. Ja, pripravljaš se za emo. Tako je. To se dogaja, pa potem se videl tudi neke videospote, ko si naredila ene priredbe, drugih izvajalk. Ja. Ti bom pa na samem povedal zgodbo, ker sem videl tvoj spot, ker ni izvajalnost. Ja, mislim, med tem, ko bo gledal spot, no. Ne moram zdaj vsem povedal, okay. Čeprav je bilo zanimivo, okay. Ne bom. Kje bova začela? Deva začeti pri Emi, trenutno najbolj aktualna stvar, se mi zdi. Ful se pripravljam, pravim skozi, hodim sem, pa tja se vozim s prekne Ljubljano, tako da. Ampak bi pa rada to povedala, da karkoli, mislim, kar se tiče glasbe in vsega teh priprav, jaz to delam z največjo ljubeznijo, ker mi je pač fajn. Ker delam to, kar najraje počnem. No, se to je, uživaš pri tem. Ja. To je v bistvu tvoj posel, tvoj hobi, tvoj life, ne, če se. Life je moj. Kako dobro sem upletel noter v to, a ne, wow, je to profesionalc. Z Ramosom, Remosa, kako je že? Ramon. Sta tole naredila in odlično se prijela, ne? Ker malo manjka teh sklad. Ne vem, recimo tudi jaz, ko na radiju delam, pa se mi zdi, da ko bi rad zram kakega tujega, ne vem, Gete ali pa Vici ali pa tako, ali pa Katy Perry recimo, ja. Beyonce, ne vem, hotel umestiti eno slovensko noter, ker ne gre, ker zelo redke so tiste neke... Komadov. Zato sem pa jasno, da bom malo poskrbela za te svežine. Ja, vrzel, ne? Ne, saj bo. Meni sicer ful manjka april, ne? Ona je zaključila sicer svojo kariero. Je zaključila. Ona je takrat res zapolnila te kotičke, ne, ki so s to moderno dance glasbo, ne? Ampak zada sem še tako, da me še čaka dosti pred sabo in sigurno bo še veliko različnih zvrsti od dance, pop, ampak vedno pa sem nekje v tem okvirju, če ste upazili. Ja, smo in prav fino je, kot sem rekel, ne, zelo pašeš potem zraven vmes, da ne bomo dali od, ne vem, Davida Gete, pa potem že kar Šankroka, ne. Vedno manjka en slovenski tak izvajalec, kot sem rekla, ne, april ali pa ti. Ja. Tako da, tržna niša, lejte, punce, fantje, gremo bolj v te, kaj je to nek. Tak bolj dance pop, ali ni čist dance, ni pa čist pop, ima tako neka mešanica, pač elektronski neki sound izraven pa tako. Ja, to. To. Tukaj si ti zdaj, tu se mi zdi kar na vrhu hvala. Piramide, a? Hvala, se trudimo. Imam fajne producente, pač ekipo za sabo, neki skrbi za mene, tako da. Zdaj so začeli skrbeti za tebe. Pred petimi leti. Pred petimi leti, po misiji. Po misiji. Je prišel Rej mimo in je rekel, vidim v tebe potencijala. Je v bistvu ne bil žirant v misiji. Ne? Aha. In takrat sem se jaz njemu najbolj dopadla, pač, ker sem hodila tja na vibe, oziroma vsi smo hodili. Njemu se je najbolj dopadil moj vokal, pa itak tudi karakter. Ne? Pač, skozi je povdarjal, da imam v glavi vse pošlihtano, da je to njemu bolj pomembno. Ne? Okay. In potem sem pač podpisala po pogovorih. Ni mi žal, no. Res ni žal. In takrat si v bistvu te kar potem cela Slovenija spoznala, ne, dosti se vrtel po radijih, še zdaj te slišimo, pa televizija in razni te festivali, dosti uspehov. Res je, ja, danes, ko sem po misiji takoj dobila Čas za nas, ne, ki je bil res bomba, mislim, da je bil takrat tudi najbolj predvajan komad v Sloveniji. Tako da fajn se je začelo, ja. Fajn se je začelo, dobre. Bomo v Evroviziji še, oziroma v Emi, nismo še tak daleč. Mogoče, ko zmagaš na Emi, gremo še na Evrovizijo potem. Life je moj. Torek mi ne diši, ne diši. Sreda non c'è, an u glavi non plan. C'è četrtek je kriv, je petek je siv.
zaspam, ljubezen mi zadiši, mi diši, vsak nov je ta. Ja, takole se menimo, a ne nikak, kako čas mineva, pa se ja, pogledajo tele spoti. Ja, me ful zdaj nasmejal med pauzo. No, ja, ampak je bilo res, ne, tako da. Skratka, en zanimivo, tako si se lotila prired, ne. Pa še video spote si posnela za njih, prav super. Recimo Million Reasons, ki bomo zdaj slišali, to je od Lady Gaga, ne, če se namotim. Tako, ja. Pa od Sije, kaj je že ta? Cheap Thrills, ja. Okay. V bistvu, dvema ali trema leti sem si doma tako ustvarila en mini studio. In to pa zato, ker ful rada snemam. Pa dejansko s tem, ko snemam različne kavarje, se učim in si pridobim izkušnje in pač razvijam svoj vokal. Ne. In v bistvu to delam s čistim srcem ne, in mi je ful lepo. Ful mi je v užitek delati priredbe komadov, ki so mi všeč. Potem pa še mogoče si celo sama priredim tudi inštrumental, še toliko boljše, tako da v bistvu ful uživam. In potem seveda moj prijatelj, ki mi drugače tudi snema videospote, tudi ta, tega, Life is moj, Niko Karlo je tudi prekmurec in smo ful prijatelja že od nekdaj. In vedno potem tudi njemu izziv snemati te kavere, ne, da pač uživava dejansko, fajne. In potem tudi, ko vidiš fajne odzive. Jaz sem se vidi, ja, super, ne, jaz sem gledal tega Million Reasons, sem rekel, loj, super, sploh nisem vedel, kaj pa je zdi to, ne. In pogledam še drugega, naslednjega, ne. Ja, ja leto sem bila dansko res zelo produktivna, sem kar nekaj kavarjev izdala. Ja, je pa res, zato tudi nisem pa izdala dobenega komada, tako da zdaj pa je res že čas, da. Ja, se zdaj bo, ne. Ja, se zdaj Ema, bo, končno no, pesem, po letu dni. Pridemo še do tega, brez skrbi. Nekateri so rekli, ko so gledali ta spot, Cheap Thrills, kje pa si snemala? To pa ni Slovenija, to je pa, ne vem, Srbija ali pa to Amerika. To pa res ni Slovenija. Ne, to se je... zaune tam v srednji Sloveniji, ki ne vejo, da obstaja še kaj drugega, kot samo srednja Slovenija, verjetno res to Srbija. Res ne? Ni Slovenija, ampak je pa... Prekmurje. Prekmurje. V bistvu, Prekmurje so res taki lepi kotički, jaz vedno najprej, pa tudi ne samo za kavere, priredbe, ampak tudi za svoje videospote, najprej pač pomislim, kje bi lahko mogoče zbrali kako dobro lokacijo v Prekmurje, ker res ima lepe, lepe kotičke. Dansko ta cesta je ena taka res, saj, če bi se mimo prejel, sploh ne bi upazil, da je to to, ampak takrat je še fajn, mislim, da še pšenica bila fajn, ja, vse ja, je, še, pa še lepo vreme, pa sončno, pa vse, ne, in je še to dodalo piko. Pa ti na rolerih. tako da v bistvu, to dalo piko na rolerih. Ful je lepe kraj, so, pač priporočamo obisk Prekmurja, če ga še niste, ne, to pa veste, res, to kaj pa zamujete. Tudi jaz, no, jaz pa tudi cenovno je zelo, zelo razlikan, glede na Ljubljano, pa to tako da, welcome. Evo, ambasadorka Prekmurja. Tako je. ne, super, jaz tudi zelo rad grem vsaj enkrat na, ne vem, dva meseca. Ali pa, kadar finančne zmogljivosti to dopuščajo. Ja. Se malo ustavimo v teh koncih. Bučno ole. Definitivno. Hrana. Prekmurska gibanica. Gibanica, bograč. Je ne maram, ker nimam, rad nimam rada maha. Maka nimaš rada, kaj? Mak pa oreh, ni šans. Aha, okej. Okay. Dobro, to se so pa milijon drugih stvari. Sploh ne bom začel razlagati, ker človeka pa je kar zanet. Ja, Prekmurje. In zdaj se ti vsak dan skoraj voziš po moje na vaje v Ljubljano? Tako je. Mislim, zdaj me še čaka najbolj pestro obdobje. Mislim, ta naslednji teden, pa še tisti drugi teden bo pestro.
Ampak ok, še dobro, da je v radiju, v radiju, avtoradio, ne, da si ja. Lahko fajn muziko nabijam, tako da to me potem še sprošča. Aha, poslušaš radio? Ja. Aha. Če ne radio, ali pa se dam pač na SD kartico oziroma na USB ključe, kakke komade. Uh-huh. Tako da skozi, muzika je vedno. Life je moj podržajen. V bistvu, če sem iskrena, svojih komadov ful redko poslušam. Izvaš, Razen, ko, ko pa izdam novega, naprimer, uh-huh. trenutni za emo, uh-huh. ga vsak dan poslušam res... Tak, da sem že vsem tečna, pač vedno je isto, ko je neki nov komad, ne, pa pa res konstantno poslušam in se ga ne naveličam, ker sem skozi celo notri pa vizualiziram, pa zdaj še posebej zajemo nastop, pa ono, pa da. Tak da, ja. Fino. Fino, fino. Časa pa imaš itak veliko, da preposlušaš, ne vem, 135, kaj to tvoj komad, ne, ja. Preden priješ do Ljubljane, pa še... Ja, to pa je res, ja. Že vsi... Pizdijo, ne, ko nekaj že spet, pa kaj, včasih mi tak fant reče, ne, ko me pelje, pa kaj sem ti jaz taksist, ne, skos, reče se zraven pojem, ne, kar še je hujše. No ja, da bi rekel, da je hujiš, no, ok, mogoče res, če slišiš to več kot 30-krat ja, ja. V dnevu, ja. Verjaj mi, da je, ja. Najeda, ne. Sicer pa, da mi malo povej o pesmi, vem, da ne smeš izdati vsega, ampak tako malo, ne vem, kak stil je. Mm-hmm. Zdaj se je že kar nekaj stvari izvedla, tista ja. Ta glavna se je zdaj včeraj izvedla, ja. Da bom dejansko, da bom pela v slovenščini, ampak okay. ne, sem, mislim, v slovenščini, v prekmorščini. Ha. Yes, yes. To pa zato, okay. ker v bistvu... Z ekipo smo se odločili, ali bi pela v angleščini, ali, mislim, ali bi jaz pela v angleščini ali ja. Slovenščini, ne. In danes, ko pa je tako, da smo bili v studiju, ne, in tak, ne vem, če si videl na Radio 1, sem lansko leto pela Hello, od Adele ja, v prekmurski okay. verziji. Ja, ja. In se je ful prijelo in so bili vsi, da, in prekmurci in tudi ljubljančani, pač cela Slovenija ful nadušenja z prekmurščino, kak je spevna. Kaj to je slovenščina, to Slovenci to govorijo, res? Ja. Ja. No, ja. In potem pač, ko smo bili v studiji, pa sem nekaj pela, pa rečem, redka, pa daj nika, daj zapoj to kitico v prekmurščini, kar nekaj si izmisli, ne, in pač zapoj, mi so bili vsi, oh, ja, to je to, to je to, to, to je to, in dejansko res, pač mogoče, ko nekomu prvič povem v prekmurščini, bo pa, a si zihar, ne, to je tako res drzna poteza, ja, ampak Mislim, jaz verjamem ja. V to, cool. mislim pa ful lepo zveni, najboljše zveni Lej, v prekmurščini. Evropi isto, a poješ ti v prekmurščini, a poješ v pravilni slovenščini, itak je ne razumejo, na eno, to. Na drugo, in imeči pa, naprimer, sen, primere, mogoče se bo še bolj slišal. Zapravljeni, arabkinja, tista, ko ima bonbon, Ja namero, pač danes, ko v arabčini, ali ne vem, kjer meziku govori, ne, noben ne ve, kaj govori, ampak je, gre v uho in gre se uho, to pač melodija hit, je tista ta prava. Tako da melodija je tista res najbolj pomembna, kaj te mora pritegniti, ja. Da te ostane v šest. To je res, recimo jaz zdaj nekaj časa zelo poslušam japonsko rock sceno. Prav, japonsko. Vse pojajo nekaj v angleščini, nekaj v japonščini, ampak ne razumem besedice japonsko, razen arigato pa... Aha. Še, evo, pa je to. Ampak res prav tako, a veš, poslušaš in ne vem, nekak si domišljaš, kak je pomeni, mogoče čutiš celo. Ampak ti je všeč, da ne muti? In mi je to všeč, super je. Japonščina. Ne. Ker japonščina sem nisak, čak. Moraš slišati določene, okay, nisem so nekateri, ja, mi imamo tiste predsotke, ne, japonci, ja, vsi visoki to, ja. Vokali, Rete, pa vsi neki cvilijo, pa ti spang, tang, tang, tang. Ja, to imamo v glavi. Ampak ja. Ni to to, ne. In, moram slišati. Wow. Produkcija res se kosa lahko tudi za ameriško, pa kako evropsko, recimo švedsko, ali pa kaj podobnega. Odlično. Ti bom pokazal po enim par bendov. Ja, pri tvoji pesmi sem bila. In ti boš v prekmurščini potem to zapela. A lahko zdaj malo govoriš v prekmurščini, tako? Lejko celi intervju Gučin, samo ne vem, če ne bi kaj celi, razli. Ampak zdaj, kaj se menimo v tej pesmi. Dobro, te pa Alka Lejko, ja. V bistvu, kaj Lejko povenil pesmi je, kaj ne je balada, dejansko je ful močna pesem, z živahnim ritmom, s fajn bobnami. To je mene pač fejst pomembno, ne, ko dejansko komad začujete in pa tudi direkt si predstavljam, da bom popevala, se že vizualiziram, ne, kako da me tudi gej začujete, ne, tako. Komaj čaka, ko te videli si moj nastop, pa ko te čuli moje pesem. Kdaj boš... A zdaj moram prekupiti naslednjič? Ne, ti kar nazaj. Prav fajn je poslušati to, no, res. Sam še bograč manjka. Joj, zlačno sem, da si mi naredil. Pa terme, a veš, une, naftni vrelec, to še manjka, pa... Pa je šampanjec, pa... Pa smo zmagali, ja. Kaj si spoh prišel? Zdaj sem bograč očistil. A ja, o skladbi, ja, hvala. Kateri že? Aha. Ne, ni res. Naš režiser nas spoh ne posluša, pa gleda. Prašal sem, katerem večeru bo nastopila, prvem ali drugem? Aha, prvem. Prvem večeru in druga bom na Brsi, tako da hitro preklopite na RTV, da me boste ujeli. Ok. In potem to je kdaj? To je četrtek, petek? Petek. Potem pa, se pravi,
V vsakem polfinalu je 8 kandidatov, tega ja. Pridejo 4 naprej. 2 po tem votingu in 2 po žiriji. Tako, ja. Da, tako da jaz tak sem zelo pozitivna in pač upam, da prijem naprej, ne v finale, potem pa je potem 24. finale. Ha, okay, to je pa pol naslednji petek. Ja, naslednji petek, teden. Ja, ja. Ja. In potem se zve, kdo bo tisti, ki bo odšel na Evropo v Ukrajini. Govoriti. Po slovensk. Dej, a ja. Mislim po slovensk. Viš, to je Facebook, to je pa zato problem, ker vedno sem v teh šovih, mislim šovih, oddajah ja. In to in avtomatsko danes še uči z mano, oziroma govori z mano, preklopen. Uh-huh. To sem pač tako vajeno znanje, okej, okay, tem pa prekmorsko vrede, okej. Okay. Ja. Ampak danes, ko se mora ne, sem brzdate. Aha. Ampak viš, kaj je problem, da pa učim prekmorsko, prekmorsko pa Facebook prekmorsko. Hitreti gre, ja, ja, ja. Skr- ja. Ne, ne, vse razumemo, vse mislim, da te razumemo, zdaj okay. zaenkrat razumemo. Dobro, te me stavi, da ne boš. Tako, če bo kaj potrebe prevoda, te bom prosil. Skratka, v petek bo, kar je že samo posebnost, ne ponovadi, mislim, da bo ob nedeljah, kako je že bo. Ja, in zdaj bo spet v gospodarskem razstavišču, ne, ja. Ema. Kar bo fino, mislim, da bo publika uživa, tako da ti ja, bo dala še tisto super. Dodatno moč. V bistvu, lejko povem, ko je, sem imela najboljši nastop ravno v gospodarskem razstavišče, uh-huh. Uh-huh. Če čisto na začetki moje kariere, ker sem nastopala, ko mat čas za nas te, je tebe prišel, in sem tam nastopala in so prvi življenji ljudi geji popevali z mano. Spravo, ostane rama le, in sem začel, na ta čas, sem zela, to je res najboljši feeling ever, da občinstvo popevali tvoj komat. Zanimivo, ja. Razmiš me, ne? Ja, te, okay. te, jaz te. No, zdaj ne vem, kak gledalci ti. Verjetno, sej. Mislim, da je dost podobno. Razen no. ljudje, Lidgeji. Kaj? Lidgeji. Lidgeji. Ja, ja. Zakaj pa komplicirate? Ljudje. Lidgeji. Prekmorščine, nas Nora, pa svojo slovenico, pa znaš, kaj je fora prekmorščine? Mi dejansko imamo edine pravo dvojino. Ker slovenščina ima, sta uh-huh. mi dva, uh-huh. prekmorščina mva. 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 Ok. Vva. Vve. Kaj pa vve oni? Oni dve, ja. Oni dve? Ja, vva sta vidva. Ja. Vve, kao vidve, pač punci, ne? Uh-huh, uh-huh. Nekaj se bomo naučili. Ja. Dragi gledalke, dragi gledalci, spremljali ste slovnico po... Prekmorsko. Prekmorsko, ali pa po popkornovsko. Mi gremo pa naprej. Million Reasons, to je ta priredba, ki smo rekli od Lady Gaga. Ko zapojaš boljš ko Lady Gaga, da ne govorimo, koliko zgledaš boljš. Jo. Kaj zdaj pa ne verjameš? Dajmo pogledat tole, dajte si pogledat, koliko zgleda na tistih stopnicah tam. Ja. In a cycle, I look off and I stare. It's like they have to breathe me completely aware. Cause you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. And if you say something that you might even mean, it's hard to even bet on which parts I should believe. Cause you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. And to stay.
Evo, ste videli, ne? Krasna zadeva. Pa še eno imaš, ne? V Cije smo rekli, a še razmišljaš, da bi še katero tako priredila? Ja, v bistvu, že snemam nekaj, ampak Rockabye Baby poznaš od Anna Marie. Znam. Baby, rockabye. Ja. Ful se vrti zdaj. Nisem imel, da to ona, okej. Okay. To v bistvu imam, v bistvu sem posnela en, ne vem, če ste slišal, ona ima to duet z enim, mislim, Sean Paul, se mi zdi, on te repa. In sem dobila originalno materico in seveda je pač manjka ta rap, ne? In sem danes skozi repala prekmorščin, tako da to bom zdaj, mislim, da dala ven naslednji teden. Super. Za forum malo na Facebook. Ja, spet. Da se malo dogaja, da malo vidijo, kak še, pred emo, kak zveni prekmorščina. Torej, na emi si rekla, kaj smo rekli, prvi večer, kaj, druga, druga po vrsti. Kaj, potem kaj, glasujemo prek telefonu ali kako bo? Tako, ja. Glasuje se lahko, pa pa žirija, ja. Tako da, če bova moj komat všeč, ali me vse mora gledati, ne? Ja, tako, rdečo sveti. Z veseljem zavrtite telefone, jaz bom bolj vesela. Okej. Okay. E pa, a veš tako, milijon glasov za, ne vem, Niko Zorjan. Žirija, trije člani in zmagala je čisto druga, pa, ker žirija reče, kaj veš, koliko je v finalu pa je bo 50-50, ne, se pravi, tudi glasovanje, pa žirija, ampak žirija bo pa je po regijah, ampak to pa ne vem, ne vem pa podrobnosti. Dobro, lej, že nekaj več vemo. Ja. Vemo tudi dobo, zdaj te voditelji. Ja. Ker štirje bojo, ne? Ja, tri voditeljice, pa Mario Galunič. Seveda. Fajn, meni je zabavno, te vedno ga rad gleda na Melodijah morja in sonca. On je res kapo dol. Super človek. Dovest. Evo. A misliš, da bo žiri, zdaj, ker si ga tako lepo pohvala? Bom da je slišal to zdaj. Mogoče pa gleda, nima kaj delati, pa Mario gleda popcorn. Zakaj pa ne? Ja, se... ja, nikoli ne veš. Se uči kaj od mojstrov, a ne? ja, kje smo končali? O, po dežju bomo še zavrteli. Po dežju. Po dežju pride sonce. Ne vem, ne poznam več, kaj to sonce zgleda, tako, ker tole tale... Moram res, da primankuje, ko maj čakam poletje v bistvu. Si tak poletni tipa, ne? Imaš rada morje. Ejoj, jaz bi samo živela nekje, ki bi bilo samo to to. Vroče. Ful se želim, da bi enkrat šla na morje, ko je pač tu prinesla, naprimer zdaj. Ja. In to upam, da se mi bo čim prej uresničilo, ker grozno mi je, enostavno se ne morem navaditi na ta mraz. Poletje pa ima svojo moč, se mi zdi, pa fajn, veliko si zunaj, pa, ja. Pa ne ješ toliko, ja. Naprimer, tudi. Ja, kakor kdo, a ne? No, pač ne, bolj si aktiven, se mi zdi, fizično, pa zdaj pa samo ležiš, pa to depresivno vreja, pa samo bi gledala filme neke, pa tako. Ja. Ja, ker pa že ko ležiš, ne, ko ležiš, že vse teče od tebe, kaj še da bi telovado, ne, tako da imaš telovado v bistvu zaston, ker non-stop se potiš, kar je super. Pa, ne, punce imate pa minike, pa tako fino zapotrebe. Pa dolgi dnevi, recimo, ne, tam do desetih je svetlava, ne, tukaj je ura štir, pa je že tema. Ja, grozljivka. Ja, dobro, a smučaš kaj? Ne. Se tam nimate neke uspetine ravno, ne, tako da bi rekel, zdaj imamo Puričko, pa en hribič. Ajde, ampak ni zdaj. Točno, ja. Ne, v bistvu, če sem čisto iskrena, se niti sploh ne želim smučati. To je res en šport, ki nimam neke želje, potrebe, da bi zdaj se pa šla smučati, ne vem. Veliko, za veliko primerov vem, da so se čist razbili, poznam enega znanca, ki ne čuti levo stran, sem tako, ne, ni to treba. Jaz sem pa res tako tudi nerodna, ko še z rolerji padam, ne, tako da kako bi še pa zašmučala. A si kdaj telebnala, ko si snemala sport? Ja, sej, imam, bil en posnetek, sem dala na Facebook, je bil ful gledan. Še mi zdi, da je več kot milijon riča bilo takrat. Ko sem si kupila nov iPhone, ne, pač pred leti, mislim pred leti, da dve leti nazaj se mi zdi, ja. In seveda jaz moram testirati, ne, ja, se sester, se se rola, res je rekla sester, mislim, Eva, daj me posnaveš, ne, malo za foro, ni šal, zdaj se sama, če hočeš. In pol sem pa tak res dala tisto selfie kamero, pa povem tak, baby, takrat, ko sem ravno tik preden sem zdala tako matko, baby life je moj, pa tako ful samozavestna, ne. Ja. Pol sem pa pri cerkvi, je bil taki jašek, ne vem, kako se reče, in ga nisem videla, ker sem pa gledala v kamero in tak res padem, tak telefon je bil v zraku, ne, džup dol. In potem tako pogledamo, kaj je cel telefon, potem pa smeh, potem pa ko vidiš sestro, tako se je smejala. To lahko si pogledate na mojem Facebooku pod videom. Ja, ok, Facebook. Res. Imaš kar Nika Zorjan? Ja, Nika Zorjan na Facebooku, glasbeni stran, glasbena stran, Pink Lasje, pod videe, res. To si moraš pogledati. Sam bom res, ja. Moraš, a kaj, zdaj telefon je bil v redu? Ja, seveda, ja, pardon, mislim, ne, a ti si bila v redu? Ti si se potopil,
koleno sem se ful, poško, mislim, imel sem tako ful veliko krasto. Ok, ampak telefon je bil redo. Ja, telefon je bil to je bilo važno. Dobar je, hecam se, ne. Ne, se to se zaceli, veš, telefon se ne more sam zaceliti, ne. Ja, ja. Ja, ne, to pa gre, lej, koleno, vej, sve dimaš nočeš. Da grozen uporabnik teh. Skos mi dol pade, ali telefon, pol steklo takoj, polomim. Ravno včeraj sem MacBooka malo bolj na hard dol dala, pa se je malo mi potlo steklo. Tako da, gledaj, to mi dvi sestri se, ja, grodni uporabniki. Jaz imam eno drugo varianto, ne, pač uporabli Samsung. Ne bi? Pa saj isto fora bi bila. Ma ni, lej, ta tika razpada v rokah, a ni nekaj eksplodira baterije. Jaz sem sposobna vse razbiti, verjaj mi. Ali pa unga trotl ziher, unga keta, ali kaj, veš, ko je tako. Mogoče Nokia ne bi tako razvija, tiste stare. Stare, ja. Tisto, ja. Verjetno ne bi. Razmišljam, da bi si jo spet nabavil, se mi zdela najboljše. Baterije so zdržale, ne, en teden. Samo jaz, glede mojega posla, Facebook, pa to pa težko, težko, ja. To pa mora biti aktiven. To pa res, ja. Updateati se. Zanimivo. Nika, lej, jaz bom držal pesti in verjamem, da bo naši gledalci tudi zate. Ja, hvala. Pa ne sam pesti, se bomo tudi tipkala, ne. Ja, super. Mi dva se itak vidiva tam, tako da ti bo mahal tam, veš de. Vsak let imamo. Bomo pogledali, kaj je novega, ne, nova scena in superca. Bomo navijali. Superca. Ne? A številke žal ne vemo. Ja, zdaj le bova. Številke žal ne vemo, no, tako da vse boste videli. Po številko dve, nikakaj večer. Verjetno bo dve, ja. In to je to. Ful hitro mi to vine je trebi, res. A ni fino? Ja, jaz bi še lahko dogovorila še en uro, ampak dobro, še imaš goste, tako da... Ja, Nivke pride danes. Tako da raje grem. Danes bomo delali črko N. Ja, tako da, jaz ti želim res srečo in uspeha. Pa da dobro upraviš z nastopom, ne? To je tudi zelo pomembno, ker tudi ne, gledamo, ne samo poslušamo. V bistvu je, večino se zdaj gleda. Pripravljam nekaj zelo posebnega, mislim posebnega, no, se to bo zanimivega, to, ja. Bi to bo to. Bistvu rekla. Ja. Tako se že ful veselim nastopa. Prekmurščini. Pa še prekmurščini, to mi je pač res ful mi je vizivno. Okay. Edina bom prekmurščini, ne? To pa res. Ja. To pa res. To pa res. Tako da v bistvu, ja, res hvala, da si me povabil. Z veseljem, vedno. Hvala že naprej gledalcem, ne? Če se vam dopadlo, da boste glasovali. Tako sem že ful vesela. Cool. Ko me čakamo, da vidimo, kaj bo in potem, evo, kam, Ukrajino, ja. Kijev, evo, po zmago, končno Slovenije enkrat. Po dežju. In Nika Zorjan, lepo se meni, se vidimo, ko bo kaj noga. Super, ča, uživajte tudi vi. Ajdi, čau. Čau. Kak ljubček je dala, meni pa ni dala. Barve Maurice, riše i ona sme.
svet po dežju. V soncu žari. Evo, tole je bila Nika Zorjan, mi nadaljujemo s črko, ne, kot sem že danes rekel, danes smo vse v znamenju Nejo Nipke. What up? In Božo, kaj je, Blaž, sicer živijo, Božo živijo. Production, KGNZ. Božo Production G. Aha, prodaš kakšen G, dobro, tako, ok. Tako, velja. Božo Production. Pridemo do tega, nov spot, produciran za te Nipke. Yes. Bebe Kako zmeta. Si? Dolgo se nismo videli, kaj, kaj počenjaš zdaj v tem času, kaj je bilo? Svašta. Ful. Pridni smo, ko smo v studiju, če nismo v studiju, smo v plesni šoli, če nismo v plesni šoli, smo v studiju. Dobre. In, in obratno. Tako naprej, ja. Spirala torej teče, ja, ne, vse tako. Smeri. Vidim Artifacts, še vedno to še sodeluješ, si še... Mislim, plesal si, zdaj ne to imaš, smo mi, to sem jaz, to smo mi, tako da, ja, letos smo odprli še eno novo plesno skupino, ki se ji reče X Planet, kjer Nipke poučuje hip-hop najmlajše od 5 do 10 let, tako da, če vam ni predelač od Velenja svojega... se gledajo po vsej Sloveniji. Ja. Monitor nam ne dela, režija. Kaj je to? Smo mrknali. Ja. Temo gledamo. Kaj tema? Šala mala. Evo, zdaj bojo pa zrihtali. Dobre, sedaj vi to nič ne vidite, mi gremo naprej, ko da ni nič. Kje smo spoh končali? A ja, ja, seveda, pri plesni šoli. Ti si hip-hop plesal, če se ne motim. Pa kaj, Electric Boogie si mi prej razlagal. Kaj tudi, to je? Ja, valda, valda. A ima za ples? No, dej. Ne, ja, ne, pa dej en gip, no, ti ne, si zdomlen. Drugič, to bo, ne, no. Za, to bo nagrada za naslednjič, ko bomo imeli kakšno nagradno igro, pa bo pol Nipke. Za plesu, za, ja, za plesu, ja. Roko lahko tako nekaj narediš, a ne moreš to? Pa proti koncu. Ko boš se padlo. Se nam zmatr. Ok. Drugač pa imamo enih par videospotov, Nipke, pridem, delaš, promoviraš album še vedno, evo, koliko je slabi dve leti ali dobri dve leti, kdaj je bilo že? Jaz bi bil rekel dober let, no. Let dober. Pa, let pa tri mesece, odkar je moj album prišel ven. Moram reči, da sem ful vesel nad odzivi. Ljudje, nekak sem dobil feeling, da čutijo moje komade, da me radi poslušajo in da sem nastopam. Ja. In to je tisto najbolj važno. Ne? To je tisto, kar je najbolj važno. Ja, to je še en drugačen poseben feeling. Tudi ja. V studiju je hudo, hudo je snemati videospote, vse je hudo, ampak stage ima pa še en poseben čar. Ja. Cool. Te lahko vidimo, kje slišimo? V soboto sem v Slovenskih Konicah. V Slovenskih Konicah ja. Si? Vrej, super. Evo. Ne vem točno, kako se že reče. Vse Slovenske Konice niso ja. Neke vele mesto, tako da. Ja. Vse je fajn, ampak najdemo. Se bo slišal, kje bo rap, tam bo Nipke. Ja, super, nisem imel, da si tako blizu. Evo. Ja. Sem kar zapisal. Daj si rekel v soboto. Prijeva skupaj, ja. S Trkajem. Pa Božo bo tudi zran, Božo, pa Grale Records bo zran, pa Busanč bo zran. Ful nas bo, tako da bo akcija. Bo to prava ja. Akcija. O, super. Dejmo mi Bebo z Neta zdajle zavrteti, pa bomo malo pokomentirali tale komad po spotu. Moram verjeta,
izneta. Dona se neki ubita, zato moram bit fresh. Beba izneta prha, še vidim, da bo the best. Dubom feeling, ka mam flash. Dubom feeling, ka sam crash. Yes, dona zgreva na ta prav date. Dobim SMS prav, da bo mal late. Občutu mal jezo, mal hate. Ker jaz pridem zmeri mal prej, sam še zmeri mal date. Pohit, ker bom šul, se pošalam, kaj je s tabo ne it. Ker sem tu za vogalom. Uleti, ker spustim telefon, prdi šifak. Ta beba je cel avion. Sorry, ker zamujam, please ne bi tečen. Res nisem vedla, kaj ne oblečem. Lejna ova delala drame. Nej ti bo, ka si se spedenala za me. No pa da vidim, kako je zares. Ka nima vaneta, a sva zagreta. Rad bi vedel, si ti ena od milijon. Nočem, da greva se neki umet. Spet se zapleta, ona ne veda. Zgublo svojka časa več ne bo. Zabila, dobila se v tretje. Obejma gut in ker sem jo pospremil, sem dobil njen poljub, v glavnem. Nekaj časa je minilo mes, že po ene par detih sem zaljubljen do šes. Res, pri men redno se zbuja, kadar zmenva se, ona še vedno zamuja. In pol spele zmeri tok smut, ampak kaj ne naredim, če je zmeri tok jut. Od nekdaj so lepe ble bebe okol mene, sam lepše od duške, pač ploni nobene. Sem še mislil, da je bolj, da me čut, pa še zmeri se nikol ne potrud, se nikol ne potrud. Lej, baby, se je bilo good, sam jaz nimam več časa, ne te čaka kdo drug. A veš, kaj mislim? No pa da vidim, kako je zares. Ko nima vaneta, a sva zagreta. Rad bi vedel, si ti ena od milijon. Nočem, da greva se neki umet. Spet se zapleta, ona ne veda. Zgublo svojka časa več ne bo. Ekola, tole je bejba zneta. A si že kdaj ujel kako bejbo zneta? Kako? Ja, ujel sem jo že. Sam to, kar zbežijo, pa veš. Easy come, easy go, ja, kaj? Ja. Daj mi povej malo spotu. A kdo bo povedal? Boš ti povedal, Blaž? Vse ne vem. Ne, Boštjan začne, pa... Boš noter padal. Bo Boštjan začel, pa bo pol Blaž nadaljeval. Yes. Kaj ne rečem, video spot je v bistvu nadaljevanje prejšnjega videospota, Internet Girl, ne? Mm-hmm. Kaj jaz zaključam na telefonu z njo in ona poklop dol, kaj prije njem bivši in jaz ne vem, kva se je zgodil in pač tukaj se je najna komunikacija končala. A ja nisi bil toliko posilen, pa si klical pol nazaj, stokrat, pa on pa gledal, ne veš? Ne, pa sem jaz čakal, da vidim, če bo ona kaj, ne? Aha, v glavnem, no in pol je na koncu le prišlo do tega, da se bo midva dobila. No in pol je prišlo se to. Se tu začne, ne? Ja. Drugač pa video spot smo snemali dva dni, še bolj natančno dve noči. Tako kar naporno je bilo, moram reči, ampak smo se imeli pa cel cajt ful dober, tako da na koncu je tudi izpadal, tako da smo vsi zadovoljni. Z mano je bila plesna šola Artifex, plesavci, ki jih lahko tudi vidite noter v spotu. Jovič je produciral komad, Damjan. Blaž Požar je režiser videospota. Blaž, da še ti kaj pove, ne? Ja, kaj, mislim, ne vem, kaj, kako smo prišli do ideje, ali kako ne vem, kaj bi ja, začel tvoja ideja. V bistvu. Si ti rekel, dajmo mi to nadaljevati? Ne, v bistvu je Damjan pač prišel z neko idejo, kako pa kaj. Kaj sicer meni bila v redu, ampak sem še vedno tako imel eno svojo, mogoče vizijo. On je ful hot, prvo je bilo mišljen, da bomo v Zuni v Ljubljani snemali. Ampak smo pol videli, da bojo ful zapleti, sploh po noč dovoljenja in pol sem jaz malo razmišljal, kaj bi lahko in sem se spomnil na Kolosej.
In so takoj ne ta moramo posneti, uno, da vprešar in je pol nekak Jovič se strinil s tem, da mogoče pa je to ta lokacija, tako da... Ja, pa smo pa zbildali idejo, kako bi v bistvu prikazali to njuno dobivanje in kako Nipke pol tudi novo bejbo spozna, ampak se še vedno odloči, da mogoče ima še vedno več opcij in tudi njene zbere kot zadnjo in edino, ne, pač. Tako da ja, pa smo pa to nekako probali zvizualizirati. Delal sem svojo ekipo, na ta projekt sem edin še poklicu Marka Perca, ki je bil direktor fotografije pol. Tako da ja, drugač pa standardna ekipa. Ful smo delali, vsi so bili pridni, vzdržljivi, počakali, glede na to, da se je zavlekal. Tako ka skos in to je to. Ja. Ste pol po noči ustvarjali. Vse Nipke tep, ni noč problem. Noč ima svoja moč, ja, po noči smo mi kreativci. Problem bi bil, če bi ti rekel, ne vem, Blaž, da se dobimo ob 10 do povda. Tis bi bil problem. Blaž mi ne bi rekel, ka ve, kako aha, sem jaz ob 10 do povda in ve, kaj lahko dobi takrat od mene. Drugač pa rad bi sam poudaril to, da smo že tako kot pr Internet Girl, ne, je bil partner pr projektu Ona On, spletni portal, ne, in tudi vidimo v vizualah, v obeh spotih, ne, da se mi dva kao pogovarjava, na, da sva se spoznala na njihovem spletnem portalu in tako naprej. Drugač pa cel koncept komada je pa, dosti sem izhajal iz sebe, čeprav je domišljijski, zgodba je domišljijska, čist, neizmišljena, ampak čist realna, mislim, pul sovražem, da čakam bejbe, ki jo pridem iskat, ki se zmenva v mestu, ki se zmenva za v kino, pač vedno čakam in to sovražem in jaz sem rekel, ja, pa basta. Ti poveš pol? Da te moti to, da čakaš, aj rečeš? Seveda, sem mi rekel, ne, ne jo čaka kdo drug, da jaz nam več čako, ne. In tako je. Ja, nekaj, nekateri se usajajo, pa so jezni, pa ko pride, a živ, a si že tu, ja, dan si pa samo 20 minut zamudila, greva, kaj ti lahko kupim, kak jopič. Se enkrat, dvakrat se še pogleda čez prste, ne, sem pa ono, nimam jaz cajta na pretek. Čas je denara, ne? Seveda, to je moj čas. Ja, punce, ne zdaj takole. Je pa tudi čisto taka realna situacija, ne, da zdaj se itak največ ljudi spozna ravno prek spleta, ne, prek neta, prek raznih spletnih portalov, takšnih in drugačnih. In, ja, čisto ena taka aktualna zgodba. Itak, ja. Tako da se lahko marsikdo najde noter, no, sploh. Pa se mi zdi, da ti itak dosti realne take stvari, ki se lahko mnogo ljudi poistoveti z njimi, pišeš, ne? Ja, nekak se mi zdi, da če izhajaš iz sebe, ne, pa da nekaj ne pametuješ, pač da razlagaš svojo zgodbo, se bojo ljudje najdemo noter, ne. Tako da ja. Daj mi še pove, ja, se Nido si dosti čakal za nasnemanje. Se Nido? Ker mislim, da malo na pesem všeč, koliko je, ne. Ona je nastopila, pred dveh tvojih je pela, ne? Se Nida? Ja. Ne, se Nida je pa pri mojih dveh komadih in en sicer, en se imenuje Kronik, okay. Drug je pa Ogledalo. Tako da, aha, okay. Se Nida je na dveh zelo takih čustvenih, izpovednih komadih mojih, tako da, ampak njo se počaka. Ne? Njo se počaka. Zdaj so naredili Mafi, no spot, so ga izdali. Ja, se sem not. Bit. Sem noter, v enem kadru me lahko vidiš. A res? Kaj pa delaš v kadru? Tako, si bombardiral kader? Fotobomb? Ne, kaj en mogotec stojim v takmu krznenu plašču. Ja, no, ampak paše v kontekst, no. Super, ja, ja. The best. Bomo pogledali to, skratka, bit skupine Maf. Yeah. Prav tako. Senida, ja, sodelovala na tvoji plati, še tako. Bo ta mogoče kaj naredila, ker se mi zdi, da se kar dobro ujameta tudi. Ja, mislim... Zelo paše Senida zraven. Na splošno se in Senido in s Kacefuro se poznam že odprej, smo friendi, tudi tako v prostem času se dostkrat vidimo, slišimo in... Ja, naše energije se kar poklapajo in smo že na vezi, da se nekaj skuha. Okay. Ja. Potem pa dajmo še eno zavrteti. Noben me ne razume. Evo, pa dajmo. Na taka, ko rečemo vsi, no se, to je to. To je to, kar sem hotel povedati. Je, yeah. Ajde. Noben me ne.
hotel, klavir pa psa. Sko sem sanju, kva da bi imel psa v dvosobnem stanovanju. What so mi rekel doma? Bad, pa se pri Klemnu majo isti flat, ampak Klemen ga ma. In kot otroka se podaril mu je svet. Rad bi imel psa, ampak me noče razumeti, shit. In pa so rekel, če se z bratom bova trudila, aha, bova mogoče le spomlad dobila pudla. Pa sva dobila psa, neki časa je bil mir. Igrala se z njim doma, sam jaz sem hotel klavir. In poj bilo, Boštjan počaki mal, sej bi ti ga kupal, ej ga, sam kam ga bomo dal. In po se bojo še sosedje prtožval, pa sem jih prosil na kolenih, sam še zmer je bilo premal. In pri tem je tudi ostal, kupal so harmonko mi, pa me v glasbeno odpisal. Noben me ne razume, noben me ne, noben me ne, noben me ne, noben me ne, noben me ne razume. Noben me ne razume, noben me ne, noben me ne, noben me ne, noben me ne, noben me ne razume. Svetu čist na X planetu, bek me ni poštekol. Zakaj noben me ne razume? Sam v svojem svetu čist na X planetu, bek me ni poštekol. Zakaj noben me ne razume? In ja, pa sem mogel res spet učit se note raztegvat meh. In to celih šest let. Pa sej ne rečem, sej sem nekaj se naučil. Ampak kaj, kar nisem mogel dela tega, kar sem čutil. Pa skos nekaj potrpet pa ugajat. Moraš biti zadovoljen z majhnim, začet pa ustrajat. Pa glih v letih, kar začel mi je dogajat. Hotel plesat hip-hop okol, baby, kaj osvajat. Fuck, shit. Pa po me fotr ne razume. Pa kaj ti bojo tok prevelke cune in štacune. Bat me gleda tok, kakr da pado sem iz lune. Lega nad se ne učiš, cele dneve si od zune. Cela soba čist popisanga papirja. Pa kar niso mogel vijat, da sem čist izvan operja. Tud brez klavirja sem se znajdel čisto. Pa če noben ne šteka, men je važan, da imam hip-hop. Noben me ne razume, noben me ne, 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 noben me ne razume. Noben me ne razume, noben me ne, noben me ne, noben me ne, noben me ne, noben me ne razume. Sam v svojem svetu čist na X planetu, bek me ni poštekol. Zakaj noben me ne razume? Sam v svojem svetu čist na X planetu, bek me ni poštekol. Zakaj noben me ne razume? Evo, tale zadnji kader, ne, v klavirju, ne, si povedal, kaj, ja, še vedno se... Da je klavir še vedno tam narisan, čeprav smo tako izredno kupovali spreje, ki so vodotopni, uh-huh. Da lahko mi to pol speremo, da namo imel slučajno kakšnih uh-huh. frk, ne, uh-huh. Ampak očitno noče je dal. Noče. In tudi tako včasih, ko grem malo po ulici, recimo sem že ne dvakrat, trikrat sem videl, tako, ko so eni tamali prihajali, pa tako, ko zagledajo klavir, ker ja, zalapajo, pa skačejo gor. Pa to je postala zdaj atrakcija Ljubljana, klavir lahko skočeš gor. Ja. Še pol čez, ne vem, 300 let, veš, vse bo v ruševinah, cela Ljubljana, cel svet, sam ti klavir bo še tako narisan tam. Pa iz, pa iz tako, iz nekje se bo slišal, iz nekje se bo slišal, ko moj noben ne razumem. Pa gledaj, zakaj je to, kaj je to? Veš, tako, se mi čudimo piramidam, ne? Ja, se bo oni ja, čudili, ja, ti smo klavirjo tam. Bore. Ok, smo že šli predali, štere kokice danes, ne vem kaj z njimi. Mm. Smo jih pekli v alkoholu. Blaž, kako je delati z Nipkem? Ja, super, ne. Kar povej po resnici, ha? Ha? Kar povej po resnici. Ja, po ja. A je ego manjak, ego trip? Ne, definitivno to ni. Ampak odvisno je v bistvu, v kakšnem obdobju smo se, kaj mislim, se dobro razumemo ali pa ne. Pač pa je malo napetosti, če se ne, drugač pa je, itak je najboljš delati mi s prijatelji, mislim, mm-hmm. nekaj, kar ne bi zamenil. Mm-hmm. Ne. Tako da, ja. V bistvu, mi smo tudi znotraj ekipe, imamo zelo tak poseben, odprt, odkrit odnos in pač mi se dostkrat tudi skregamo. Mm-hmm. In si povemo stvari v faco, ki si večina folka ne pove, mm-hmm. in se tudi pošlemo nekam in greš domov, se ne slišiš par dni, ampak
se vsem zavedamo, kaj si en drugemu pomenimo, koliko se imamo radi in koliko časa se poznamo in da to dejansko ne vpliva na odnos, ampak pač je bila situacija, kjer smo imeli nesoglasje, mislim, ja, in tako da, pač okay. Gremo čez to, ne. Tako kot zanimivost, noben me ne razume, recimo, smo bili ekstra, v ekstra slabih odnosih med samim snemanjem, pred snemanjem, ko se mi je zdel, med snemanjem smo se popravili. Ampak še vedno je bilo čutiti, je bila prisotnost, tenzija je bila skozi vse tri dni in tako, zanimivi pač vibe, kaj da rečem, v bistvu pač. Ampak ja. Ampak se to je to pravo prijateljstvo, ne, da se lahko ti skregaš, ampak greš čez to, ne, zakaj mu ne poveš obraz, ne, boljš toliko pa, da za hrbtom govoriš, kaj je. Seveda, itak. Vse zato smo pa že toliko časa skupaj, ne, ker večina krujev, ker so, ker je toliko enega folka v skupini, ne, mislim, jaz ne poznam niti enega kruja, da je vstal isti od samega štarta, pa pač, da še vedno deluje. Ne? Vsi so neki razpadali, se preformirali, najdel drugo ekipo, cak. Mi smo pač še vedno isti, kakor takrat, ko smo začeli skupaj to zgodbo ustvarjati. Tako da. Super, dajte zdržati čim dlje. Preden se poslovimo, še ena zanimiva zgodba. Ne? Nipič. Nipke se piše Nipič, zato Nipke. Ne? Nipič, Nipke, ja, evo. In kako stric kaj? Vse ni stric, on je... Se vem, da ne, ja. Ampak no, nek bratranc od dedka. A to pa je, ali kaj? Ja, ne, jaz mislim pač tako skr na hec povedati. Ja. A, ne vem, bom videl, če ga on kaj videl. Mogoče za konec ena anekdota. Res je posebna, no, tako, meni je ta zelo všeč. No, daj povej, no, kaj je bilo takrat, ko si spoznal tega velikega Alfija Nipiča, kot cela Slovenija rekla takrat še včasih, ne? Še zdaj, ne? To je bilo reže dolg nazaj, reže, kada bi rekel, ne bom povedal, koliko ka pa bojo si rekel, kva je ta model star. Ampak, ajde, Stojan Avar je imel zaključno oddajo Poglej in zadeni in smo bili v Mariboru. Jaz sem takrat bil tam kot plesavc. In vem, da smo imeli garderobe, plesavci dosti blizu teh artistov, ne. In na tem istem eventu je nastopil Alfi Nipič. In pa, ko sem ga videl enkrat, ko je šel tako mi moja garderobe, sem otrok valjda zlafil, tako je vzel mesečno iz žepa, šel do njega, sem rekel, gospod Alfi, lejte, jaz se pa isto pišem, kot vi. Pa je takole pogledal, pa rekel, pa res. In dal nazaj, pa je šel. Najboljša. Yeah, yeah. Ne, ker prav ni kliše, ne, kliše bi bil, če bi rekel, res fino, super, smo kje v sorodu, ne, to je bilo brez. Ampak to, da je pogledal, pa je šel stran, tole pa, to je pa ja, prav zdaj. Car. Car, kakorkoli gledaš, evo. V redi. Nipke, Blaž, lepo se meta, hvala, da ste nas obiskali, ko bo kaj novega, upam, da se vidimo, ne, sej delate itak pridno, tako da... Definitivno prijemo slejka prej spet, prej, kaj boš hotel, mogoče. Ja, zdaj imamo tale Dravlje rekord, Dravlje crew, imamo konstantno tukaj, prejšnji teden je bil Damjan Jović, zdaj sta vidva, ja, tako, Bluebird, ne vem, pa še kmalo Ina Šajka je tudi sodelovala z Bluebirdom, spet nekaka povezava, no, tako da, evo. Lej, naš me umera pred nami. Konc je zdaj. Oletavamo v Velenje. Naslednjič bom jaz že mogel nositi eno takole Definitivno jopco. Ne bi bilo slabo, če bi. Ne bi bilo slabo, ne? Ja. Evo. Ok, zamenjeni. Ja, lepo se majta, uživajta. Ajde, čau. Ajde, čau. Za konec, všeč tako, kaj je mene na najljubših, moram priznati, no, tvojih sklad. Še celo metalci jo kdaj zarola v avto, veš kaj to. Ja, priznam. Se vidimo, se slišimo naslednji teden, lepo se majte. Kdo bo gost? Zanimive goste imamo, nore goste imamo. Kdo pa je? Pa boste zvedeli. Čau. Jaz sem bil postavljen na svet, da se naučim živet mogu. Trdo bom delat, če bom hotel kaj imet. Starši me učil so, a niso vedel, da sem jaz bil za blokom z unimi. Kakadil so, pil so, delal pizda, rije so razne, tekmoval, kdo hitrej avto radio mazne. Vadijo zvočnike, kradejo plazme, ka bi videl, kolik hiter se trafika izprazne. Očika do trave, da kdo ne opazme. Pazu, v šoli moram reči,
sem se kar dokazal, no, nekako easy. Prlezo do faksa, pa sem hiter videl, da nekak boleži mi praksa. Redna služba, plačuje se taksa, ista družba, puff, puff, pes, neki tazga. In čeprav sem brok, pa ga smokam že dolg v seb, vem, da nisem slab človek, pa kaže. Love bi delo šolo, ampak ne. Love bi kdaj vstal pred enajsto, pa ne gre. Love bi delo to, love bi tist, love bi nič, love bi vse, ampak ne. Mene čisto všeč to, kaj je. Love bi bil odvetnik, pa ne gre. Love bi imel kaj več prtih letih, ampak ne. Kajo, love bi to, love bi tist, love bi nič, love bi vse, ampak ne. Mene čisto všeč to, kaj je. Pa mi je rekla, mate Boštjano, zam se že v roke. Ne delam neki, ne se izogibam stoke. Lej, kog si star, mater, log bi imel že otroke. Jaz pa čudan jo pogledam, rečem, dober, mami, okej. Okay. Ne mi tok, se imaš prav, sem odrasl. Sam kar se pa tiče otrok, vse ob svojem času. Lej, ne rabaš nič skrbet. Sej se mi ne pučka, ka bo pršel čas, da prav boš to ti dobila vnučka, veš. Do takrat sva pa jaz pa moja muska. Za njo bije moj srce, za njo grejo čustva. Biti hrana so, studio je dom, tam mi igramo se, delamo ludilo na mikrofon, počutimo se živo, kaširmo pozitivo, ka končamo, gremo eni na joint, drugi na pivo in tako nekak zgleda moj navaden dan v letu in ne bi ga spremenil za čistnač na svetu. Love bi delo šolo, ampak ne, love bi kdaj vstal pred enajsto, pa ne gre. Love bi delo to, love bi tist, love bi nič, love bi vse, ampak ne. Mene čisto všeč to, kaj je. Love bi bil odvetnik, pa ne gre. Love bi imel kaj več prtih letih, ampak ne. Kajo, love bi to, love bi tist, love bi nič, love bi vse, ampak ne. Mene čisto všeč to, kaj je. In verjemte mi, nisem imel plana delat hitiča. Hotel sem sam, da spoznate Boštjana Nipiča. In tale bitič, ja, kliče tega Nipiča. Kje je tretja kitica? Se veš, da to kar Nipič, ma Nipič, da. Kar vprašte okol, tak ka sem bom ustal. Spremenil se nam nikol in delal bom rock'n'roll. House, pop ali pa regi, furu svoje cune s feelingom. Tajt ali pa begi štekaš. Obleka itak ne naredi človeka. Obleko naredi človek, že od pamti veka. Moram it, ker se tale kitica izteka. Zato bi rad povedal, sam še tole, predam neham, veš. Zame pomemben je to, kar čutam in tega ni na seznamu stvari, kaj jih lahko kupam in dubu bom se, če bom delu pa bil ustrajen. Pa tudi, če ne, ne bom pozabil, skje prhajam.